začneva čist nekako na začetku. Ne? Črna luknja obstaja oziroma se je rodila, bom rekel, nekako 26 let nazaj. Nisem prepričan za točen datum, ne? Ampak to je nekako 98. leta. Mislim, da je bil prvo leto, ko je odprla svoja vrata. In seveda v svoji inventuri, na svojih policah je ponudila nekonvencionalne produkte za tisti čas. Ne? In še vedno danes imamo pač zelo malo tovrstnih naslovov in družabnih iger, ki jih pač ponujete v svoji ponudbi. Govorim seveda čisto o strateških namiznih igrah, tabletop igrah, skirmish wargamih, tudi zbirateljskih igrah, kot so igre s kartami, ki so danes zelo popularne. In pa seveda en aspekt, ki je nam predvsej zelo blizu, ne? In to so seveda anime izdelki, anime merch. Prvi anime merch v Sloveniji, ni bila druga. Anime merch je bil včasih za nas pač nekaj... Holy Grail, ampak nekaj, kar ni obstajalo. Pač mi smo anime gledali pač samo na internetu in si samo želel kako pridobiti dejansko figure, postre, karkoli. In ko sem odkril, da obstaja dejansko neka črna luknja, pa črna luknja je bila potem literally za nas cerkev. In Maša je bila vsak dan. Sanje, to je bilo tisto, kdaj bomo lahko v življenju šli pogledati to trgovino, to magijo. Tako da, mogoče na začetek mi lahko razložiš, kaj črna luknja je in kaj je v bistvu njen efekt na slovenski trg. Kaj predstavlja v slovenskem trgu? Ja, tako, kot si rekel, nekako je črna luknja orala ledino tega v Sloveniji. In na začetku je točno tako bilo, noben ni poznal teh stvari, redki ljudje so, predvsem pa ni bilo tako zbran na enem mestu, da bi bile ti različni žanri, različni interesi, da bi se nekako križali nekje. In zdaj, kako točen je trgovina nastala, nekako je bila, eden od razlogov je bil siguren to, da je bilo težko z druge trgovine, takrat je bilo so bile trgovine z igračami, to danes sploh, Toys R Us je propadel in se je ta era končala, ampak takrat so bile take pač klasične trgovine z igračami, ki so pa, mogoče je bila že, vem, da je bilo prej v Maxi Marketu, je bilo še v času Jugoslavije, ampak so pa pač z osamosvojitvijo so pa te trgovine v takem klasičnem stilu nastale. One so pokrivale predvsem pač otroško demografijo, verjetno niso ciljali na neko skupno demografijo, vse vrste ljudi. Otroke, zdaj, sicer, Slovenci smo pač imeli to srečo, da smo bili tukaj na severu nekako, že bolj v Evropi in smo pa otroštvo preživeli v Avstriji pa v Italiji, in sploh recimo in v Trstu in v Celovcu so bile, pa v Gracu, so bile te trgovine, ki so v bistvu našo mladost nekako. Industrija družabnih iger je verjetno v Avstriji in Italiji že precej hitreje maturirala, kot pri nas. Tudi kar se družabnih iger tiče, takrat še ni bilo to, kar poznamo danes. To je bilo pač, so bile bolj te klasične, neke pač, recimo v koncu 80-ih let, to je še pred Katanom, pred temi velikimi igrami. In takrat je bilo to bolj, so te družinske, Nemčija je imela to tradicijo, teh močnih družinskih iger in to je tako bilo zastopano. Ampak recimo v Celovcu je bila meni fascinantna, ker je bila, mislim, da se Steckenpferd imenovala ta trgovina, ker je bila kombinacija, ker si imel ti te igrače, ampak so imeli tudi železnice, makete noter. In modele te plastične, Revell pa takšne avione. In to je bilo za mene taka res posebna doživetje, da si to šel. V Trstu so bile pa recimo, je bilo pa drugače, tam so imeli pa tudi igrače, ampak vezano na našo temo danes, oni so imeli pa
te manga, ne robote, pa to, ampak igrače. Oni so že imeli. in podobne. Ampak igrače, ne tako zdaj zbirateljske, ampak so imeli, ne vem, Gundame, take. Macross pa Gundam sta že franšize iz 70-ih, iz 80-ih, tako da si predstavljam. In to je bilo tako, pač to so bile te trgovine, ki so mal imele že navdih, ampak iz tega v svetu se je iz tega razvil pa ali naprej, a ne to, kar je danes zdaj nek tak gaming ali pa kako bi rekel, zdaj je to bolj splošno, merch store. Geek kultura. Ja, ne, v tem stilu. In, no, ampak v Sloveniji, kakor sem hotel prej reči, je bilo v bistvu, so bile te klasične, ni bilo teh crossoverjev, bile so klasične trgovine z igračem. In tam je bilo težko jih naštimati, da bojo oni karkoli noter dal, takrat se recimo že v Slovenijo je bil Warhammer, Kdaj je bil Warhammer? 96. 96, že? Ja, pa Magic, recimo, to je bilo približno istočasno. In je bilo težko, sej se je, dal Magic od te trgovine, ampak je bilo, ni bilo, potrebe, ki se jih je imeli, niso bile tako slišane. Predstavljaš, da 96 leta kupiš Magic, ki dobiš alfa pa beta box. To je že prepozno. To si že 3 leta zamudil. Ja, 93 je išel, ne vem, koliko časa so pa prodajali, oziroma ti, ki pridejo, kaj so 94 je bilo že težko karkoli od tega. Ta legenda se je ustvarila zelo hitro.